Hej, tukaj Sabina in ker Lidl Slovenija praznuje 15 let, sem se odločila, da tudi jaz predstavim 15 trikov, kako zavržemo čim manj živil in pa čim manj stvari. Pa kar začnimo. Ogromno živil zavržemo, ki jih imamo v omarah in pa v hladilniku. Zato dajmo že danes preveriti, da imamo vsa živila, ki jim kmalu poteče rok uporabe, spredaj, torej na sprednjem delu poličke, tista novejša, kar kupimo na novo, pa dodamo zadaj. In na tak način imamo pregled, kaj treba prej pojesti in bomo tako manj zavrgli. Obožujem takole stekleno embalažo, kjer imam pregled, koliko živila imam še. Tako vem, kdaj treba na novo kupiti in kaj treba porabiti. Če nekemu izdelku poteku rok uporabe, še ni nujno, da ga je treba zavreči. Zato predlagam, da pregledate živilo, ki ga imate v omari ali v hladilniku, preverite njegov rok in če je rok pretečen, seveda odprete, pogledate, kakšno je živilo znotraj, če kakšen ima vonj in vse to vzamete v obzir, ko se odločite, ali je neka stvar za stran ali ne. Ker velikokrat se zgodi, da je živilo še vedno primerno za zaužitje. Tukaj sta pa kar dva trika v enem in sicer, če imate neke ostanke zelenjave ali so to listi, stebla od recimo brokolija, to enostavno samo zrežete na neke manjše kose, zato da bo lažje spakirati in potem to zamrznete. Lahko je to v plastični posodici, lahko pa je to v steklenem kozarčku. In to potem uporabite za jušno osnovo. Ko ponovno uporabite plastično posodico, ki jo imate recimo od dostave hrane, tako zavržete manj plastike in manj živil. Jaz sem sicer bolj ljubiteljica čaja, ne toliko kave, ampak kavna usedlina je primerna za odganjanje komarjev. Date jo na krožnik in prižgete z vžigalico ali vžigalnikom in ta vonj bo odganjal komarje. Hkrati pa je kavna usedlina tudi primerna za dognojevanje vaših rastlin. Ampak tokrat sem pa hotela predstaviti še en trik in sicer tele čajne vrečke ne rabite zavreči, ampak jih lahko date v zemljo in predvsem, če so to kakšne cvetlice, se pravi, da imate kakšne kamilce, lahko iz njih zraste roža oziroma več rožic, ker je notri kar nekaj semen. Da pa zavržemo še eno stvar manj, je pa tole sladoledna palčka. Sladoledne palčke lahko uporabite za ustvarjanje ali pa preprosto za označevanje. In tako boste vedno vedeli, kaj raste. Če odhajate na dopust in veste, da imate pokvarljivo robo noter, se pravi pokvarljiva živila, dejte to potem dati vašim prijateljem, sosedom, družinskim članom in tako boste poskrbeli, da ne bo zavržene hrane. Sigurno se vam je že kdaj zgodilo, da se vam je posušil kruh, tako da jaz predlagam, da ga uporabite ali ga osvežite, se pravi ga zmočite in date v pečico in potem narežite, boste videli, da je skoraj tako kot nov svež kruh. Lahko ga uporabite za drobtine, lahko ga pa tudi uporabite za nahranitev vaših živali oziroma živali v vaši okolici. Seveda se pa prej prepričate, če te živali lahko zaužijajo kruh. V kuhinji je ogromno enih stvari, kjer lahko poskrbimo, da je čim manj zavrženih živil in stvari. Se pravi, kakšne stare majice, ki jih imate in so že toliko krat bile zašite ali pa pač niso več uporabne za kaj drugega, lahko uporabite za kuhinske krpe ali pa krpe za čiščenje. Veseljem iščem ideje, kaj lahko uporabimo, da tega ne zavržemo. Običajno veliko ljudi zavrže plastične vrečke, pa tega ni glih potrebno delati. In sicer plastične vrečke, tudi če so umazane, jih lahko vedno operete in uporabite ponovno. Tako da dajmo gledati na to, da zadeve, stvari uporabimo znova in znova. Tudi olupke, ki so v tej vrečki, zbiram vsak januar in naprej do velike noči, zato ker uporabljam čebulne olupke za barvanje pirhov. Pa še ena stvar, ki jo vsem polagam na srce in to je, da ko vidite v trgovini posamezno banano ali posamezen drug sadež ali zelenjavo, dejte to vzeti, zato ker boste na tak način vi pomagali, da bo manj zavržene hrane. Jaz razumem, ko se odpravimo v trgovino, pa vidimo tist šop banan, da je lep in pač neka skupinca sadežev, ampak pomislimo, če bi nabirali v vrečko, tisto vrečko, ki jo ponovno uporabljamo večkrat, sadeže, ki so posamezni, ki so ostali po en kos, bi bilo manj zavrženih in pozabljenih kosov sadežev in zelenjave.
Veste tisto, kar vam včasih ostane kakšna zelenjava, pa začne rasti, napravo sklije na novo. Jaz temu rečem ponovna priložnost za rast, ker na ta način lahko dejansko vi tudi vzgojite svojo zelenjavo. In recimo česen, ko usklije, ga lahko posadite v posodico. Lahko je to med jagode, lahko je to med solato, por, kamorkoli že. In zraslo bo novo življenje. Tako da ne završite česna, ki usklije ali začne rasti, ampak ga samo posadite nekam, kjer imate prostor. Če nimate vrta, je lahko tudi na okenski polici. Ali pa mogoče date sosedu oziroma nekam na svoj vrt in tako bo zrastel nov česen. Jajčne lupine so zlata vredne. Jajčne lupine lahko uporabite za vrt, se pravi, da vzgajate notri sadike, tiste sicer manjše rastlinice. Lahko jih zdrobite takole v pesti in jih posujete po zemlji. Lahko jih pa zmeljete in jih dodajate, ko zalivate vrt, zato ker s tem bote rastlina, predvsem paradižniku, dodali kalcij, ki ga potrebuje. Da jajčne lupine shranjujte in jih uporabite. To je bilo mečkon več kot 15 trikov, ker jaz res v vsaki stvari vidim neko uporabno vrednost še za naprej, tako da je čim manj zavrženih stvari in živel. In me zanima, katera zadeva, kater trik vam je bil pa najbolj všeč. Tako da dejte ga napisati spodaj, če imate pa še vi kakšno idejo, dejte pa tudi zapisati, ker več glav več ve. Se vidimo naslednjič v Bolje za okolje. Čau, čau!